zdravje, Martino, meni pa vino. Ti... Živjo in dobrodošli v še eno zgodovino Slomemije, ki je danes obarvana s praznikom svetega Martina. Ki ne vem točno, kdo ali kaj je bil, ampak je zgleda fantina imel rad dobre fešte, ker na njegov dan se pije. Lani smo že bili pred lani, ne? Pa je vrej, ne? Muzika super, punce so, ne? Za pit je, za vse, tako da je, ja. Danes bo čaga vrej, ne? Dan se ga čaga na pune. In ravno pitje je zelo velik in pomemben del slovenske kulture. Mislim, takšen pomen ima na naš jezik in preteklost, da brez vina še zgodovina ne znamo napisati. Lahko bi se reklo, da imamo pitje res v krvi. Če jaz, ko dam po pomoti roko ven iz kadra, kar avtomatsko pride nazaj s kozarcem, ne moreš se izogniti. Naši športniki pijejo, naši športni komentatorji pijejo, do športnih navijačih niti ne začnem. Vrhu pa je bilo vzdušje, pa nič verjetno spet fantastično. No, in še zdaj je. Pa seveda, pili so ga tudi naši predniki in še kako. Mimo grede, preširno doktor Fig niso govorili zato, ker bi otrokom dejansko delil fige. Zakaj se to še vedno lažemo otrokom? Tip je bil tako hard za pit, da je sral v hlače, ko je hodil okoli in mali so ga pač zajebavili doktor Fig. Mislim, človek je umrl od ciroze na jetrih pri 49. Lahko verjamete, da edino sadje, s katerim je on imel opravka, je bilo tisto v sadjevcu. Kar nekaj pove v Sloveniji, da smo tipa imeli na denarju. In prav zaradi te povezanosti med Slovenci in alkoholom, sem se odločil, da bom današnjo učno uro posvetil v celoti pitju in mimi, s katerimi nas je skozi zgodovino obdarovalo. Začnimo kar z najbolj kontroverznim mimom, ki ga nekateri povezujejo z uživanjem alkohola. In to je primer Tanje Gobec, ki so nekateri časniki pripisali, da naj bi odmeve domnevno vodila pod vplivom, ne boste verjeli, alkohola. Kar poglejmo, kako jih je napovedala. Torej, prva tema bo. Bo. O arbitraži, seveda, je bil govor, naš gost pa bo... Ja, malo se je zatika tu pa tam, ne? Sej ne rečem, sem videl že tudi trezne ljudi, ki se mi je tako zatikalo, samo ne prav dosti. Tudi v industriji. Vprašali ga bomo, kaj pravzaprav misli o tem, kaj je kakovost v podjetništvu. Ja, to sicer zgleda nekaj, kar bi lahko bil rezultat tega, da spiješ en kozarec preveč, alo sem. Ampak ni pa nujno, seveda. Sama voditeljica Tanja Gobec je dogodek opisala kot posledico protibolečinskih tablet, ki jih je mala za hrbet. In RTV je izdal pojasnilo, da je bil malo čuden nastop posledica osebne stiske in stresa, kar je seveda čisto možno. No, tako je potem Tanja zgledala med odmevi. Dobar večer. Slišali smo, izkazala se je enotnost politike. Lahko kaj več o sklepih? Vem, zaprti del, ampak... Sklepi so. Ja, malo ipa gre na smeh, ne? Ne pravim, da je to definitivni dokaz česarkoli, ampak to ni ravno obraz, ki ga jaz delam v osebni stiski ali pod stresom. Bi pa z veseljem kdaj probal te njene tablete. In čeprav tu morda nikoli ne bomo mogli zasigurno vedeti, kaj se je zgodilo, so pa zato drugi primeri opitosti bistveno bolj gotovi. Ali gotovi? Budi, koliko si danes pil kaj pijače alkohola? 24 litrov. Samo 24 litrov, niti ne pove česa, ker to itak ne bi smelo biti prav težko uganiti. Kam se zdaj odpravljaš? Ne vem še točno, ki sploh ne vem, kaj sem. Ah ja, to so te klasični orientacijski problemi pri pitju. Kje sem? Kako se kličem? Čeprav po drugi strani se pa ne moreš zgubiti, če sploh nisi vedel, kam bi rad šel. Pa kul, da so novinari posneli vse skupaj. Zdaj ima vsej video večera, če se ga zjutraj slučajno ne bo spomnil. No, ampak žal lahko pri prekomernem uživanju alkohola prije tudi do negativnih posledic. Recimo, če niste previdni pri pitju, se lahko zgodi, da se zaradi njega rahlo osramotite. Ali pa tudi konkretno osramotite. Spet same lepotice. Same lepotice? Potem imamo napačno glasbo. Lepotica, lepotica, je ženska, ki je ljubljena in ljubi. Okej, gremo še na govor. Včer mi bi predstavila tretji del frizerske šole. Pa bomo kar začeli. Tadej, če rada se uči, ampak danes žal med nami je ni. Ja, ženski mora biti res ful žal, da ni bila del te katastrofe. God si zanima vse, samo šola ne.
Močka zadržana je, vse samo šola zanima ene. Ker še enkrat je ponovila tekst od prejšnje. To je pa tisto, ko si tako pijan, da greš na mesto eno vrstico dol, eno gor. Alex rado dolg čas je, če profesori ne zaposlijo je. Ta Alex deluje, kot da bi zdaj plačala, da bi bilo samo dolg čas na mesto tega. Urša naša manekenka je, zato... Ki... Zato vedno glasna je. Klasika. Ej, zakaj je ta ženska tako glasna? Ona je samo manekenka. Okej, to razloži vse. Zato imajo vedno tako glasno glasbo na teh modnih revijah, ker drugače bi se slišalo samo te manekenke. Petrka res presenetila vse, ker v redovalnici Petke nikjer ni. Mene je tle predvsem presenetilo, kako ni bilo nobene rime v tem stavku. Ker to, da ne bo smisla, sem nekako pričakoval. No, dej, Anja, no. Go, Anja, go, Anja. Ti si prava frizerka je, najboljša med vsemi, vsemi je. Mogoče samo edina trezna. Ti najvišji na celi šoli je, zato na nikogar ozira se ne. Samo med nami vsem danes ga ni. Odličen začetek. Tam na sredini je sicer potem malenko zaškripalo, ampak vsaj na koncu je šlo potem vseeno vse v kura. Eva se dela, da razume vse na koncu, prav ničesar ne ve. Wow, na to žensko se ful bolj spravlja kot na ostale. No, vidite, to pa je ta razlika med nekom, ki ga alkohol naredi žleht in nekom, ki ga naredi veselega. Mojca vedno smeje se, zato se profesori... Profesori vedno smejijo se. Drugače poznamo več struktur rim. Imamo AA, BB, AB, AB, ampak te punce so podkrile čisto novo strukturo. Se. Urška naša pegasta je. Zato i pravimo vsi pika nogovička, da je. Fak, to je bolj mučno zagledati kot slovenski TikTok. Zdaj vsaj vem, zakaj frizerke vedno govorijo neke gluposti, ko te strižejo. To ni samo na ključe pri nekaterih, to imajo prav predmet v šoli. Pelca Marelca na hodniku sedi, nohte se lekirajo, vse posoti jo vidimo. Mogoče jo samo video povsod, ker počasi že vidijo dvojno. Anja vedno v šoli je, zato ji pravimo, da čisto pridna deklica je. Okej, mislim, kaj to so res pripravljene rime, ker na tej točki že zgleda, kot da malo improvizira vse skupaj. Tisti list, ki ga drži v rokah, sploh ni besedilo, ampak samo račun za vse, ker so ta večer spile. Na A4 so ga pač sprintali, ker na manjšem listu ne bi vse stalo. Mateja novi telefon ima, zato posod pri uri ga uporablja ga. Ga uporablja ga? Te ženske so na intelektualnem nivoju gosi, kar je glede na današnji praznik idealno. Tudi publika na tej točki več ne more skrivati čustev. Naša čip v glavi ima. Zato včasih zablokira jim. Zgleda je ena redkih v tem razredu, ki ima karkoli v glavi. Ta ženska dobesedno ne pride do zraka. Puna ženska, ki to bere, je zajebala. Ona ne bi smela iti za frizerko, ampak za komičarko. Samo ji daš v roke mikrofon in litrco in naj se predstava začne. Martina navihane kodrčke ima. Zato včasih pravzaprav ne pomagajo jim. Folk praktično umira od smeha in ona samo fura dalje. Pohlin na metalu žura ga. Doma ima pravzaprav cel živalski vrt ima. Ne, resno, ta ženska ima dar. Pa zame. Ančke nikoli v šoli ni. Stringo tam posod drvim. A zase si pa znala eno rimo spraviti skupaj, a? In ni tak, da vozi Twingota, si lahko prav predstavljam, kako zgleda. Prav čaki. Je to cool, da vozi avto, če je tretji letnik? Ker jaz takrat še nisem bil polnoleten. Ma dobro, verjetno je samo rojena na začetku leta, ali pa ena od unih, ki so hodili 9 let v osnovno šolo, še preden so uvedli 9-letko. Boj čez glavo, miga ga, ker lase res zakrivajo ga, miga ga. Sanim, mislim sanim, kickbox treniram. Kick
Xbox. Sorry, ženska, ampak mislim, da v tem videu ga ti daleč najbolj kiksaš. Pa še za Darjom. Darči majhne postave je, ampak vseme bistre glave je. No ja, v primerjavi z enimi talenti v tem razredu, kdo pa ni? Dej pa še neki za na konc. Ne, ne že končat. We want more. We want more. Jaz bi najraj najboljšo profesorco, kar je na tej šoli spoh je. Naša profesorca naredila za nas je res veliko vse. Res. In to naša, pa ne vem, kako naj rečem to. Ja, ker do zdaj so ti besede prav stekle z jezika. Naša profesorca, kako Katarina Avbar je. In prosimo jo, da pride gor. Ta profesorca si je mogla samo misliti, dej prosim, nehaj omenjati moje ime že enkrat, preden me odpustijo. Katarina Avbar! Katarina Avbar! Daj mi ta mikrofon! Mimo grede, za trenutek vas moram malo zabedirati, ker Katarina Avbar je žal preminula pred nekaj več kot 2 leti. Tako da bi rad izrekel iskreno sožalje vsem njenim bližnjim in pa tudi prepustil besedo njej, ker glede na vsebino tega videa, mislim, da ima zelo dobro sporočilo za vse Slovence. Ampak za popotnico upam samo, da bojo dober krmar med srcem pa med razumom. Predvsem razumom. Hvala. Ja, pravilno povedano. Če boste danes proslavili Martinovo doma, ga poskuste vseeno proslavljati v mejah razuma. In to je to za ta video. Kot ponovadi ga lahko lajkate in pa se seveda naročite na moj kanal, če ste še dovolj trezni, da zadanete gumb. Ajde folk, čau! Zdravje, Martino, meni pa vino, ti!